Lepo pozdravljeni. Znova midva z Marjanom nadaljujeva najin pogovor o njegovi novi knjigi Človek, kam greš, ki je zdaj že v prednaročniški akciji s popustom in brezplačno poštnino. Marjan, hvala lepa za povabilo in vesela sem, da imava ta pogovor v tem čudovitem okolju, ker tudi v bistvu nekako se navezuje na knjigo. Midva sva zadnjič se v bistvu dotaknila kar močnih tematik, transhumanizem, nadčlovek. Danes bi pa mogoče majčkeno bolj praktično in iz vsakdanjega življenja te nekaj vprašala. Bi pa samo to omenila, da sem ravno preden smo prišli gor se pogovarjala z urednico, ki je knjigo zelo pohvalila, da je to tvoje najbolj zrelo delo do zdaj, da z eno distanco opazuješ v bistvu tudi svoj lasten razvoj, pa tudi v bistvu, da bralca vedno znova usmerjaš k bistvu, in to je pa predvsem delo na sebi, dvigovanje zavesti, ker pač brez tega ne gre. Tako da v bistvu knjiga je zastavljena tudi tako prek vprašanj in odgovorov in v bistvu je fino, da se bere tudi postopoma, kajti tudi če zgleda tako, da je zelo lahkotno branje, je odzadaj tako zelo močna zadeva in je v bistvu rabiš čas, da procesiraš vse skupaj. Tako da to za uvod. Zdaj pa... Jaz bi pozdravil vse skupaj z Malega Vrha, najlepše vasi na svetu, in sem vesel, da se javljamo od tukaj. To, kar mene v bistvu zanima za začetek, je v bistvu področje stresa. Namreč danes vsi, v bistvu velika večina govori o tem, da je stres dejansko vzrok za vse te sodobne bolezni in tudi sicer težave, ki jih ljudje imajo. Pa nam povej, prosim te, kakšen je tvoj pogled na stres? Torej, moj pogled, ki izhaja iz izkušenj, predvsem iz terapevtskih izkušenj in poučevanja v šoli za bioterapevte na stres. Torej, jaz sem to izdelal tako. Torej, celostni pogled na stres nam šele da sliko tega. Torej, da pa bi lahko razložili stres, moramo najprej spregovoriti o izzivu. Torej, zunanje okoliščine, katerim smo izpostavljeni vsakodnevno v službi, na poti, kjerkoli, niso tiste, ki izzivajo stres v našem organizmu, ampak naš odnos do tega. Nekdo, ki je zelo pripravljen na zunanje okoliščine, ki je fleksibilen, ki nima notranje agresije, ki je etičen, ki sprejema vsako situacijo takšno, kot je, on bo v vsaki situaciji v režimu dela izziva. Izziv pa pomeni, da sem kos situaciji, pomeni, da moj organizem dela optimalno, pomeni, da celotni moji možgani delajo optimalno in pomeni tudi, da sem povezan navzgor, navzdol, torej z absolutnim, ki je inteligentno, in navzdol prizemljen. Zaradi tega jaz govorim o tem, da boriti proti stresu se ne moremo, ker preprosto smo izpostavljeni stresu, ker želimo vzdrževati pridobljen standard, način življenja, torej moramo veliko več delati, biti veliko več izpostavljeni močnim izzivom, ampak se moramo na to pripraviti, torej na stresne situacije. Če bi dal primerjavo, en pilot letala potniškega, ki pristaja v neurju, on mora biti zelo fleksibilen in mora biti zelo pripravljen na velike izzive, torej on ne sme biti v stresu. Za nekoga je pa stresno morda že sam odhod v službo, stresno je, ko ne najde parkirplaca ali nekaj podobnega. To so situacije, ko te v bistvu vržejo ven iz tira, ne? Ko te vržejo ven iz tira. Ko se odzivaš, torej ko se naše nadledvične žleze odzivajo z stresnimi hormoni, torej je v organizmu vojna, se pripravljamo za obrambo, in celoten organizem deluje potem na ta način, potem smo manj inteligentni, težje rešujemo tiste izzive, katerim smo izpostavljeni, in tudi fiziološko, torej stresni hormoni, torej kadar se permanentno vsak dan izpostavljamo tem hormonom oziroma telo producira te hormone, sčasoma pripelje do tega, da se začne kvariti zdravje. Zdravje, odnosi in nasplošno funkcioniramo slabše. Ozadje v bistvu tega stresa je končno tudi strah. Kako v bistvu mi se soočamo, kako blažimo ta strah, ko prihajamo v te situacije, ki nam povzročajo stres? Torej, strah je zelo eno področje, ki ga v knjigi obravnavam bolj na široko, vendar na kratko.
Strah, največkrat pride do strahu zaradi tega, ker ne poznamo situacijo, ker nimamo zaupanja, ker smo v zelo slabem telesnem stanju, torej telesni kondiciji, ker smo morda v stresni situaciji, ker ne vidimo pravega ozadja stvari in potem se pojavlja strah. Seveda, ni vsak strah škodljiv. Torej, strah pred divjimi zvermi, recimo me varuje, da če grem v Egipt, da ne bom šel plavati s krokodili, ne? In je ta strah zelo dober, ker me varuje, ker samo bedaki nimajo nobenega strahu. V nekaterih primerih je pa strah škodljiv, zato ker nas ovira. Strah pomeni, energijsko gledano, pomeni zelo nizke vibracije in omejitve pretoka energije. Nasproti strahu je pa ljubezen, ki pa pomeni popoln pretok energije, ki pomeni visoke vibracije in pomeni doživeti življenje takšno, kot je. To pa zahteva seveda delo na sebi. To pa vsekakor zahteva delo na sebi, ampak ni dovolj, če beremo knjige, ni dovolj, če hodimo na delavnice, ampak je to potrebno ponotranjiti, razmišljati o tem, se ozaveščati, ves čas dvigovati raven zavesti. To počnemo recimo v meditaciji, najlažje dvignemo zavest v meditaciji. Skratka, delo na sebi, ne v smislu, da moramo sebe spremeniti, ampak da razrešimo tisto, kar nam preprečuje, da bi bili to, kar smo. Torej, sebe ni potrebno spreminjati, ker mi smo vsi vsak za sebe smo drugačni, torej smo edinstveni in ne bi imelo nobenega smisla, da sedaj jaz kopiram naprimer neke ljudi in ker bi potem živel njihovo življenje ali pa da delujem tako, da bi bil všečen drugim. Potem tudi nisem to jaz, torej delujem samodelno. Point je v bistvu dvigovanje zavesti na individualni. Point je dvigovanje zavesti, dvigovanje vibracij, velika energijska pretočnost, fizično zdravje, torej fizična kondicija in seveda k temu spadajo tudi dobri odnosi. Torej, odnosi in sposobnost se prilagajati vsaki situaciji, ne glede na to, koliko je velik izziv, koliko je morda verjetnost potencialne travme, koliko se morda zaciklamo v odnosih, pa se moramo prilagoditi, biti spravljivi, biti sočutni in tako naprej. Zdaj, ko si omenil zavest, tudi me zanima, kaj ti to v knjigi tudi pojasniš, kakšna je razlika med zavestjo in zavedanjem? Torej, jaz izhajam iz tega, da je raven evolucijsko dosežene zavesti je raven zavesti, ki jo prinesemo iz prejšnjih življenj. In to ponazarjam v tem življenju, torej to ponazarjam tako, da se v tem življenju nahajamo, torej celoten razvoj zavesti od tiste najnižje človeške, skoraj pa živalske, pa do zavesti, ki lahko bi temu rekli tistemu, ki mu je vse jasno, ki je, lahko bi rekli, razsvetljen, ponazarjam z stolpnico in torej v vsako življenje pridemo na tisto nadstropje, ki ustreza naši ravni zavesti. Potem pa na tiste, recimo, da pridemo na tretje nadstropje. Na tretjem nadstropju se pa potem razvijamo pa ozaveščenost, to pa pomeni izobraževanje, pridobivanje veščin, nasplošno znanje, ki ga pridobivamo. Na ta način smo ozaveščeni in dobro funkcioniramo na tistem nadstropju, na katerem smo in ustvarjamo pogoje, da lahko v nekem trenutku, ko smo se dovolj ozavestili, prestopimo na višje nadstropje, to pa pomeni dvig evolucijsko dosežene ravni zavesti. In to je predvsem skozi celo knjigo vlečem to rdečo nitko, torej da je raven zavesti ključna za razumevanje, kako mi delujemo v družbi. Torej, ne glede na to, kakšno izobrazbo imamo, tisti, ki ima višjo raven evolucijsko dosežene zavesti, tisti ima večjo širino, njegova percepcija je širša, razumevanje je širše in lahko deluje bolj koristno za sebe in za druge. Tisti, ki je na nizki ravni torej zavesti, skoraj pa živalski, kajti nekateri so skoraj pa na živalski ravni, torej so tisti, ki želijo samo nekaj pridobiti za sebe, za svoje najbližje, ki v vsemu vidijo korist, ki v vsemu vidijo samo ekonomske zakonitosti. Tisti so na nizki ravni zavesti in tisti ne vidijo, nimajo širine in če živijo v tej stolpnici, ki je prispodoba za raven zavesti,
torej tisti vidijo samo v mestu, samo ulico in tisto, kar se dogaja okrog njih. Tisti na visoki ravni zavesti so pa na vrhu, tisti pa vidijo celotno mesto, torej jim je vse jasno in torej metaforično gledano je to tako. No, in to je v bistvu tudi zelo povezano, torej ta raven zavesti tudi s tem tehnološkim napredkom, a ne? Seveda, torej, ker je v knjigi, velik del knjige je namenjen razumevanju, razložim umetno inteligenco ali umetnega boga, kot mu jaz pravim, in uporaba vseh v tem informacijskem obdobju, v katerem se nahajamo, uporaba sodobne tehnologije, informacij, torej na kak način jo bomo uporabili, to tehnologijo je odvisno spet od ravni zavesti. Tist, ki je na visoki ravni zavesti, tist bo to uporabil za svoj namen, za dobrobit drugih ljudi, tist, ki je na nizki ravni zavesti, tist bo lahko to tudi zlorabil. Torej, v tem je bistvo. Zato, ker naravni organski transhumanizem, smo zadnjič povedala, torej razvija istočasno tudi zavest, etiko, moralo, tehnološki transhumanizem pa tega ne vsebuje, zaradi tega ga je možno zlorabiti. Ampak problem je ta, v bistvu, ker mi smo priča tem tehnološkem napredku, ki nas prehiteva na nek način. In jaz se sprašujem, recimo, kako danes, ker to tudi seveda omenjaš v knjigi v kontekstu šolskega sistema, recimo jaz kot mati dveh otrok sem priča temu, da imajo skozi telefone, da je pač ta računalnik, internet, telefoni, da je to skozi prisotno. Kako v bistvu potem kot starš vzgajati sploh otroka v sodobni družbi? Torej, težko je sploh svetovati nekomu, kako naj vzgaja, ampak splošni nasvet bi bil, torej otroke naučiti istočasno uporabe sodobne tehnologije, zaradi tega, ker bo od tega, koliko bodo sposobni uporabljati sodobno tehnologijo, odvisno tudi to, ali bodo preživeli v tem svetu, kako se bodo vključili v ta svet, istočasno pa pri njih torej jih vzgajati v smeri naravnega humanizma, torej transhumanizma, na razvoju etike, na razvoju morale, boljših odnosov, in na ta način bomo vzgojili generacijo otrok, ki se bo znala nositi s sodobno tehnologijo. Kako se pa starejše generacije nosijo s to sodobno tehnologijo? V knjigi tudi omenjaš, včasih so ljudje čist bosi, ker zdaj se vse seli na splet. Ja, zdaj recimo, da jaz spadam že tudi v starejšo generacijo. Ampak torej, jaz sem prisiljen, glede na naravo moje službe, sem prisiljen, da se nosim s sodobno tehnologijo, prisiljen sem, da se naučim uporabe računalnika, tablice, mobitela in tako naprej. Vendar jaz, ker sem rojen v času, ko tega ni bilo, tega nimam v svojem spominu, nimam kot koncept, kako deluje svet, zaradi tega moram vlagati bistveno več energije v to, da funkcioniram v tem svetu, kot te nove generacije, mlajše, ki prihajajo, ki se s tem rodijo, za njih je to naravno. Za mene pa to ni naravno. Seveda, obstaja pa torej moja generacija, velik del se pa sploh ne zmore temu prilagoditi, so skoraj nepismeni, Poznam ljudi, ki kupijo mobitel, torej moja generacija, ki ne zna niti sporočila poslati, ki ne zna niti mobitel ugasniti, če se najde na sestanku, torej te imajo pa težave, sploh pa težave zaradi tega, ker se danes od navodil, ko kupiš mobitel, pa do pralnega stroja, ki ga kupiš, vse najdeš navodila na spletu, tega ne znajo poiskati, potem, če se želijo prijaviti za karkoli, najdejo obrazce na spletu, ponekod se sploh več ne morejo na papirju prijave oddati, to je pa velika težava. Seveda tisti, ki imajo možnost, da jim pomagajo otroci, vnuki, prijatelji, je to v redu, za one druge je pa to nerešljiva uganka. In oni so, ko smo prej govorili o stresu, oni so v režimu stresa, ves čas, ker je to za njih zelo stresno. Kaj sem te še hotela vprašati? To me zanima še. V bistvu
to usmerjanje pozornosti. Ne? Recimo tudi sama se dostakrat v bistvu na podlagi tega mogoče lahko tudi prepoznamo, koliko smo mi vpeti in koliko v bistvu to že vpliva na nas. Ne? Včasih greš gledati kaj na splet, preveriti neko informacijo, potem te naslednja vsebina že potegne nekam drugam, pa spet nekam drugam in te v bistvu ves čas ti jemlje pozornost in čas v bistvu v ene stvari, ki jih ti niti ne rabiš v tem trenutku, ampak pač preprosto samo kaže na to, kako smo lahko vodljivi, ne, v bistvu v tem usmerjanju pozornosti. Ne. Kako, v bistvu, na kak način prepoznati, v bistvu, koliko smo mi vpeti vse te sodobne aplikacije, internet, ne, da vemo, da je to v bistvu zdravo ali pa da ni zdravo za nas. Torej, jaz na to tako gledam. Torej, v nekaterih primerih želim biti voden, kadar iščem na spletu temu, ki mene zanima, in mi potem ta, ki to ponuja, torej rečemo Google ali pa kdo drug ali pa kakšna druga, torej korporacija mi ponuja podobne vsebine vnaprej in mi to z ene strani mi to olajša iskanje, da ne rabim spet ponovno iskati, z druge strani mi pa to ne ponujajo zato, da bi mi olajšali, ampak mi ponujajo zato, da me pripeljejo na tiste vsebine, kjer mi želijo nekaj z reklamo prodati, ali pa prodati knjigo, ali pa karkoli, ne? Torej, nekaj, torej, in zdaj v tem spet se vračam na raven zavesti. Tisti, ki je na visoki ravni zavesti, tisti bo prepoznal na tak način, kaj je dobro za njega in kaj ni. Tisti, ki pa ni, tisti si pa dovoli zapeljati. Torej, je odvisno od tega, torej spet od ravni zavesti, koliko si dovolimo, da nas zlorabljajo, koliko si dovolimo, da smo zasužnjeni v mreži, ali pa uporabljamo to mrežo za svoj namen, za tisto, kar rabimo. Torej, ko pišem knjigo, ko rabim nekaj raziskati, raziščem tudi na ta način, ker imam dovolj vsebin. Ko sem pisal prvo knjigo, ni bilo interneta, ni bilo teh vsebin, torej ni bilo knjig v Sloveniji, torej ni se pisalo o tem, torej sem imel zelo težko nalogo, ne? Ampak si pa prišel tudi do ključnih informacij v končni fazi, ker danes je pa informacije ogromno, ne? Ja, spet informacije je ogromno. Nekateri pravijo celo, da je 80% informacij na spletu, da so nekoristne, da zavajajo in tako naprej. In spet to pa zahteva, ker nimamo prave presoje, ker ne poznamo avtoritete, ki bi nas na to navajala, potem kaj je potrebno? Dvigniti raven zavesti, da bi sami znali iz tega izluščiti tisto, kar potrebujemo. To v bistvu ta mehanizem, ki to regulira, ne, pri vsakem posamezniku je ravno dvigovanje naše zavesti. Vedno pridemo na raven zavesti in da si upamo biti to, kar smo. To pa pomeni včasih drugačni, včasih neprilagodljivi, včasih torej preprosto v nekaterih primerih asocialni, zato ker ljudje sprejemajo medse v svojo družbo tiste, ki so prilagodljivi, ki se ravnajo po pravilih družbe, tiste, ki se obnašajo predvidljivo in tako naprej. Ko nekdo dvigne glavo in želi biti to, kar je, kar mu seveda daje moč, ker se je znebil potrebe, da troši energijo za to, da se prilagaja, potem nas pa nekaj časa čudno gledajo. Mene so dolgo časa čudno gledali, torej zdaj pa lahko rečem, da sem v situaciji, da pa želijo slišati, kaj povem, da pa se jim dopadem, da sem poseben, da sem drugačen in tako naprej. Še vsa sreča, da takrat, ko sem bil otrok, niso imeli šol s posebnim programom, ker bi končal tam. Torej. Marjan, mislim, da smo se dotaknili tako kar enih zanimivih tematikah. Vsekakor je knjiga vodilo k temu, v bistvu, kako dejansko mimo tega, da delamo na sebi, ne moremo, ni instant rešitev, so informacije ali pa napredek tehnologije, ki je prisoten, bilo to nam všeč ali pa ne, ampak nič ni črno-belo. Če dvigujemo zavest, je to vse lahko še zmeraj uporabno in koristno. Torej, vsega tako ne moremo povedati, nekaj si bodo morali pa vseeno prebrati. Absolutno, to je tudi namen. Knjiga je tudi po obsegu skoraj dvakrat več je njej zapisano kot v mojih prejšnjih knjigah. In to dvakrat je zaradi tega, ker sem se zelo potrudil, da sem skrajšal napisano, ker drugače bi bilo trikrat. In
Zdaj pa sem knjigo v roge. Jaz se zelo veselim, da se bom še bolj poglobila in da bom prebrala knjigo do konca, ker nisem jo še, kar želim tudi vam. Zato hvala lepa za pozornost. Marjan, hvala tudi tebi in veliko sreče še naprej. Hvala.